Potres je bil najmočnejši v Zagrebu in okolici. Ljudje so zjutraj zbežali iz stanovanj na ulice in ker je bilo po prvem še nekaj popotresnih sunkov, več zgradb je potres tudi poškodoval, so morali ljudje počakati zunaj, da je nevarnost minila. Tudi na Hrvaškem je veliko okuženih s koronavirusom, zato so morali ljudje paziti tudi, da so stali vsaj meter in pol narazen. Za tiste, ki se niso mogli vrniti domov, so poiskali namestitev v študentskem domu, postavili so tudi šotore. Poškodovanih je 27 oseb. Infodrom pa razlaga, zakaj se tla včasih tresejo. Točki na zemeljski površini, ki je nad žariščem potresa in kjer je tresenje ta običajno najmočnejše, rečemo epicenter. To, kar čutimo na površju zemlje, pa se začne globoko, veliko kilometrov pod površjem. Če bi zemljo prerezali na pol kot torto, bi videli, da je prav tako sestavljena iz plasti, iz notranjega in zunanjega jedra plašča in skorje. Skorja je zemljina lupina, razklana na velike površine, ki jim pravimo tektonske plošče. Potresi nastajajo v skorje, ko se te premikajo vzdolž, podrivajo druga pod drugo ali se razmikajo. Pri tem se sprosti veliko energije, to pa čutimo na zemeljski površini kot valovanje, premikanje oziroma potres. Točki pod površjem, kjer potres nastane, rečemo žarišče ali hipocenter. Potresno valovanje, ki se širi iz žarišča zelo močnega potresa, pa lahko povzroči valovanje celotne zemljine skorje. Potresi lahko nastanejo tudi zaradi delovanja vulkanov ali vdorov jam, lahko pa jih povzroči tudi človek z eksplozijo ali rudarjenjem, takim rečemo umetni potresi. S potresi se ukvarjajo strokovnjaki, ki jih imenujemo seizmologi. Ti morajo zelo dobro obvladati fiziko, matematiko, geologijo in gradbeništvo. Ko sporočijo, kakšno magnitudo je imel potres, s tem povejo, kako močan je bil. To izračunajo iz zapisa potresnih valov v potresnih opazovalnicah. Če pa povedo, kakšno intenziteto je imel potres, to pomeni, kako zelo so potres občutili ljudje in koliko škode je povzročil na zgradbah, predmetih in v naravi. Vsak dan se na zemlji zgodi več tisoč potresov, a je večina tako šibkih, da ne povzročajo težav in jih ljudje sploh ne čutimo. Močnejši potresi so redkejši.